Na progi so se pomerili dečki v več starostnih kategorijah, slovenska vojska in policija ter rekreativci. Večina zelo zadovoljna tudi s traso podgorjanske proge. Namen te dirke je, da pač ta šport še malo promoviramo v tem delu, bi rekel, Dolenjske. Pač ta klub je tudi dal ime sam po meni, tako da smo se odločili v klubu, da bomo gojili to, da mlade pač jih pač pomagamo in jim pač damo možnost, da se nek promovirajo in pokaže na domačem terenu. Kolesarsko društvo Papež Podgorje se trudi, da pač prvo, kar je za pokal Sandija Papeža, da organiziramo vse drugo, kar pole, policija, vojska in pa še recimo rekreativci, to je pa še poseben žar, ne? Kaj svem, šport je tam, kolesarstvo, da pač Gaber je živi z njim, ne? To je to. Po rezultatih sodeč pa se na Dolenjskem zopet razvija odličen rod nadebudnih kolesarjev. Jaz mislim, da letos imamo že spet eno, bi rekel, lepo generacijo, tako da se ni bat prihodnosti za kolesarstvo na Dolenjskem.